Poletna druženja za mlade, ki bojo letos posebej imeli poudarek tudi na petju, zato jih bodo projekte pripravile naše pevske učiteljice. In smo povabili že, kako vidite, in na spletni strani, in na vabilih, ki vam jih predstavljamo, posebne termine. Tukaj ponujamo mladim in otrokom seveda celodnevno bivanje, se pravi od pol osmih do pol petih, z prehrano, prijetnim druženjem in izobraževanjem v glasbi, ritem bojo pridobili, melodije in na koncu seveda predstavili te dosežke na nekem skupnem projektu ali skupnem koncertu, če lahko temu tako rečemo. Malo starejše smo povabili celo na morje, kjer so izrazili to željo, da se bojo tam pripravili, da se bojo lažje še družili ob prijetnem zraku, ostalo bo pa v Ljubljani, se podrobnosti imate napisane, tako da jaz ne bi, da ne bom naredila kakšne napake, bom rajši prepustila te termine in te točne datume in ure našim bolj obveščenim. S pevskim poletjem mi želimo združiti v bistvu preživljanje prostega časa v času počitnic z glasbenim izobraževanjem, predvsem pa želimo dobiti tudi nove člane v naše pevske zbore. Pričakujemo, da se bo teh počitnic, da se bodo udeležili tako dosedanji pevci, kot seveda tudi novi.